Aleš Arnol, mladinci ste začeli znova s prvenstvenimi tekmami, kar dolg je bil premor. Ste uspeli fante pripraviti do najboljše mere? Ali je še kaj manjka? Zmaga je tu? Ja, tako je. Zmaga je tu. Vedno je lahko še bolje. Ampak z uvodom lahko rečem, da za prvo predstavo, da smo zadovoljni, da smo lahko zadovoljni, predvsem za uvodnim 60 minutam tekme. Mislim, da smo prikazali točno tisto smer, katero želimo zasledovati. Ne zgolj rezultatsko, že v prvem polčasu smo vodili z 2-0, ampak predvsem sebinsko je, se mi zdi, tisto, to mora biti tisto naše vodilo preko sezone in verjamem, da na koncu, če bo vsebina takšna, če bo pristop takšen, če bo koncentracija na tako visokem nivoju, da na koncu bo tudi rezultat sledil. Mladinska konkurenca je izjemno ostra, v bistvu povsem na vrhu je vse skupaj zgoščeno. Čakajo vas zdaj tekme ena za drugo. Verjetno bo nekoliko drugače zdaj, kot je bilo v minulih mesecih na teh pripravah. Fantje bodo morali preklopiti in na vsaki tekmi pokazati to, o čemer ste govorili. Ja, res je. Mladinska liga, jaz mislim, da je velikokrat podcenjena, ne glede na to, da članski nogomet seveda prinaša svojo specifiko, ampak jaz bi poudaril, da veliko število mladinskih tekem, predvsem tudi zato, ker se igrajo na umetni travi, na hitrejši površini in pač poteka v izredno visokem ritmu, da je v primerjavi z članskim nogometom na drugoligaškem, tretjoligaškem nivoju tempo tukaj izredno visok, da so prehodi z ene faze v drugo mogoče bistveno bolj pogosti in pa tudi hitrejši. Tako da posledično je tudi vse več ekip, ki poizkuša igrati, bi rekel, dinamično, hitro in jaz mislim, da so pač prav te tekme oziroma, da je vedno večje število ekip, ki predstavlja veliki ziv v tekmovalnem pogledu, kar je pa spet za razvoj fantov, za dobiti povratne informacije o posameznikih in v ekipi izredno dobrodošlo. Tekma, ki sledi, to je tekma z Velenjem. Kaj si obetate, pričakujete na tem obračunu? Ja, v skladu s tem, kot sem odgovoril prej, Velenčani so v skupnem pogledu v neki borbi za obstanek, a kljub vsemu mladinska ekipa je sposobna ekipa, fizično dokaj dominantna ekipa in gostovanje v Velenju so bila vedno vroča, vedno so bila zahtevna, vedno je šlo večinoma v Velenju za zelo temperamentne ekipe, tako da bo potrebno na to kvalitetno odgovoriti, ne pozabiti na vsebino, se ne pustiti do tega, da prije do padca koncentracije in pač skrbimo zgolj za to, da izvajamo kar se da natančno naše naloge in da sledimo našemu delu in na ta način verjamemo, da bomo lahko tudi rezultatsko uspešni. Aleš, hvala in srečno v Velenju. Hvala.